Torej, zadostna podpora na odboru, kako ocenjujete razpravo? Ja, razprava je bila po mojem korektna. Poslanke, poslanci so zastavljali vprašanja, ki se tiče resorja, mogoče včasih tudi kam zašlo, ampak mislim, da v celoti gledano je bilo zaslišanje izpeljano zelo korektno. Imate že izbrano ekipo, ki bo z vami na ministrstvu, kdo bo zasedel mesto državni sekretarja? Načeloma imam že izbrano, seveda, vendar danes še ne želim o tem govoriti, ker je še vendar le nekaj časa do same zaprisege vlade, tako da vse ob svojem času. Mogoče še malo prve korake, ki jih boste storili, ko prevzamete ministrstvo? Ja, najprej seveda pregled stanja, kakšno je, nekaj že poznamo, veliko ne, ker pač nismo na ministrstvu za obrambo tudi veliko dokumentov, ki so označeni bodi si stopnjo interno, tajno, kakorkoli. Tako da, kot sem že v svoji predstavitvi povedal, bo prvi korak zagotovo moral biti pregled teh pogodb, ki so se podpisovale, zato da dejansko vidimo, kakšno stanje je. Jaz danes ne želim kakorkoli prejudicirati prihodnosti, ampak ta korak definitivno bo treba storiti. To pričakuje ne nazadnje tudi slovenska javnost. Še ena druga tema, morda samo zdaj boste član Golobove vlade, tudi združitev strank Gibanje Svoboda LMŠ na vidiku, kako tečejo ti procesi, kakšna je v bistvu časovnica, kar se vaše stranke tiče? Ja, moram reči, da ta proces teče hitro, učinkovito in da proces združevanja bo zaključen v relativno kratkem času. Tako kot se v kratkem času formirala tudi vlada, kar ji je bilo omogočeno s številom glasov, kajti politična situacija je izjemno jasna. Tudi imamo rekordno malo strank v državnem zboru in zato zadeve tudi tečejo hitrejše. In prav je tako. Jaz to pozdravljam, ker vedno sem mnenja, da kar se da narediti čim prej, naj se naredi, da se zadev ne odlaša. Je pa to združevanje na liberalnem polu pričakovano bilo tako strani javnosti kot strani politične javnosti in zagotovo se mi zdi, da gremo v pravo smer. Ne nazadnje bilo pa sodelovanje naše zelo dobro tudi že pred sami kampanji, pred volitvami smo dobro sodelovali, že takrat smo izmenjevali poglede, tako da mislim, da je to združevanje neka naravna pot in jo popolnoma tako tudi jemljem. Samo še formalno, če lahko pojasnite, še vašo stranko čaka zdaj kongres pred... Ja, vse stranke čaka kongres, tako SAP kot našo, Ločen. Tudi Gibanje Svoboda, da, da. Junijo? Junija. Mi načrtujemo kongres, ne me za besedo držati, ampak že pred 10. junijem, zato da se ti postopki zaključijo. Tako bosta storili tudi ostali dve stranki in potem bo šlo za eno celoto. To ne zanima del javnosti, to zanima vas. Službenike na sobe, pač afera Lepa Lakaša.
Mi smo spraševali tudi na policijo, ne bilo, pa potem zaradi varstva vsemi podatki nismo nič izdali, da imamo namignali, zdaj pa če lahko vi potrdite to informacijo. To morate vašega glavnega urednika vprašati. Ja, zdaj pa sem jaz to. Ne, mislim še tistega, ki je višji. Ne, ne, nimamo se. Kar se tiče centra v Lendavi, kar se tiče centra oziroma centrov za reševanje, bomo pregledali, kakšna je situacija, kaj se dogaja, zagotovo, če so projekti v teku in dobri, zagotovo ne bomo ustavljali dobrih projektov. Hvala lepa. Mene tudi zanima, mislim, da je gospod Zemčec v ekipi vaše za obrambno ministrstvo, da je vse v svojem času. Pravi, uspešno skozi sito parlamentarnega matičnega odbora. Slišali smo tudi kar nekaj ostrih besed, kako ocenjujete z razpravo. Pa jaz pravzaprav vedno rada diskutiram, ko je... Kaj pa zdaj, še enkrat? Ja, to je vse manje zdaj, ne? Pomevati čas za druga pol ure. Vprašanje ostaje isto. Torej, jaz vedno rada diskutiram, diskusija je dobrodošla, kot je rekel že Voltaire, lahko se ne strinjava, ampak do konca življenja sem boril za pravico, da poveš svoje mnenje. Tako je tudi v tem segmentu. Zdelo se mi je pomembno, da vendarle naredim neko krajšo samorefleksijo o ravnanju v zadnjih dveh letih, ker nam podlagi tega lahko naredimo potem načrt za naprej, za zakonito, sorazmerno in na podlagi človekovih pravic in temeljnih svoboščin ravnanje policije. In seveda ministrstva za notranje zadeve. Državni zbor bo že verjetno v sredo glasoval o novi vladni ekipi, sledila bo prva seja vlade, na katerem se običajno tudi potrdi vse državne sekretarje. Kdo bo sestavljal vašo najožjo ekipo, kdo bodo vaši državni sekretarji? Torej, počakajmo do takrat in zagotovo najkasneje v sredo oziroma četrtek, pač ko bo prva seja, bo vse znano. Kaj pa menjave v vodstvu policije? Držijo informacije, da se vračata tako gospod Lindav kot tudi gospod Muženič? Torej, ona dva sta že v policiji, se pravi, se ne vračata. Oba zelo cenim, oba sta vrhunska strokovnjaka, tudi glede njiju počakajmo na prihodnost. Če je postavljeno nekaj vprašanje? Prvo me zanima to, glede Darka Muženiča. Pred nekaj meseci, dvema mesecama, je spletni portal Požar Report poročal o tem, da je vloženo ovadba na Evropsko tožilstvo, do glede tega, da je netransparentno deloval, da je netransparentno prijavil 6000 evrov. To me zanima, če kaj veste o tem primeru mogoče, odzivamo se, da ste sledili informacijo. Drugo me zanima, kako se vam zdi, če 22 let na posteci so šprica za vodno pištolo policista. To me zanima še. Po trečič, ker je bila burna debata glede protestov, organizacije v nezakonitosti, me zanima v prihodnje, kako moraš organizirati protest. Tako kot sem napredno, da je nul, ja še nul in društveno, ali pa mora biti na upravno enoto, prijaviti dogodek, prijaviti za to doma glasbo, zvok itd. To me samo zanima. Ja. Torej, hvala lepa tudi za vaše vprašanje. Najprej seveda glede gospoda Muženiča. Njega sem vedno ocenjevala tudi kot direktorja Nacionalnega preiskovalnega urada, zelo strokovnega, profesionalnega, vrhunskega strokovnjaka in počakajmo, ne poznam te ovadbe, prebrala sem jo seveda na enem od portalov, počakajmo, da inštitucije opravijo svoje delo in potem bomo lahko seveda komentirali naprej. Kar se tiče varovanja, torej javnih shodov, moja ocena je, ne glede na to, kdo je organizator ali ni organizator, zakon o javnih zbiranjih je to jasen, da seveda mora policija vedno uporabljati prisilna sredstva
skladu z načelom, se pravi zakonito in pa sorazmerno, kar pomeni, da takoj preneha uporabljati prisilne sredstva, ko za to ni več zakonskih pogojev, ne glede na to zoper koga. Se pravi, zakonito ravnanje policije, varovanje človekovih pravic in temeljnih svoboščin bo osnovno vodilo tako ministrstvo za notranje zadeve kot policije. Hvala lepa. Hvala.